Spoštovani gledalci in gledalke, lepo pozdravljeni v naših knjižničnih minutah. Knjižnica je ustanova, ki jo bralci in bralke najpogosteje obiskujete zaradi branja in izposoje knjig. Nekatere si izposojate po svojih željah, presoji, potrebah, velikokrat pa knjižničarji za vas pripravljamo priporočilne sezname, oblikujemo teme, ki jih povežemo s knjigami in si tudi zamislimo projekte, s katerimi bi dosegli naše bralce, torej vas, in vas spodbudili k branju. V našem tokratnem srečanju bi vam želela predstaviti projekt družinskega branja, ki smo ga poimenovali Kekčevi izzivi. Navdih smo dobili pri Kranjski knjižnici, potrebe po takem pristopu pa smo razpoznali med branjimi navadami v družbi, saj želimo, da bi branje povezalo družine, ki bi pri tem tudi kaj novega spoznale in se povezale tudi z našo ustanovo, torej s knjigami. Projekt predstavljajo sestavljajo štiri srečanja. Vsakemu smo dodali tematsko delavnico, to pa seveda obogatili z branjem in zavedanjem o kekcu. V letošnjem letu se spominjamo tudi Josipa Vandota, avtorja Kekca, ki je nekaj časa živel tudi v Litiji, saj je bil železniški uslužbenec. In Kekec je tako ostal univerzalen in priljubljen literarni junak, ki ima veliko možnost povezati družine. Ciljna publika torej so otroci oziroma družine z otroki v starosti nad 5 let. Prva delavnica je bila že 9. maja, odzvalo se je 8 družin, ki so se družile ob poslušanju pravljice, sledile pa so delavnice s poznavalko zelišč in čajev. Saj veste, kako so rekli pri Kekcu, za vsako bolezen rožica raste. Otroci in njihovi starši so tako okušali dišeč čaj, ki ga je gospa Jožica skuhala iz rožic, ki rastejo na naših travnikih, ter se tudi posladkali s keksi. Naš cilj je, da se to družinsko branje preplete z doživljanjem drugih spretnosti in recimo temu tako imenovanih vseživljenjskih modrosti. Zato se moramo v delavnicah dopolnjevati. Starši oziroma stari starši na eni strani ter otroci na drugi strani in seveda knjižnica s svojimi knjigami in idejami za branje, pa družine torej spodbujamo in povezujemo k iskanju novih motivov za raziskovanje, učenje in kulturno rast. Do naslednjega snidenja, ki bo v avgustu, so udeleženci dobili napotila in nasvete, kaj naj še skupaj preberejo, kam naj se odpravijo na izlete, kako naj si izdelajo herbari ali pripravljajo mešanice za dišeče čaje. Torej, kako naj pri svojem druženju uporabijo doživetja in znanja iz te prve delavnice, ki so se jo udeležili. Na delavnice, ki so za družine brezplačne, pa se je potrebno prijaviti. Kaj imamo še v načrtu, glede branja in doživljanja, pa vam razložimo v knjižnici, ko nas povprašate o Kekčevih izzivih. Predlagam vam, da jih sprejmete in pridete v našo družbo. Na drugi strani pa upamo, da si bodo poletne dni mladi bralci, ki že kolikor toliko samostojno berejo ali pa so na začetku te poti, napolnili zgodbami in bodo sodelovali v našem drugem projektu, in sicer Poletavci, poletni bralci. Projekt se bo pričel 10. junija, zaključil pa v septembru. Če vas spomnim, zakaj gre, 30 minut branja na dan v 30 počitniških dneh. Naj poletavci pa preberajo 3 knjige po lastnem izboru. Projekt Naša knjižnica izvaja že več kot 10 let in vsako leto imamo med 60 in 80 poletnih bralcev. Podarimo jim majice, priznanja in imamo potem zaključno prireditev, kjer žrebamo zanimive nagrade. Zgibanke za branje bodo na voljo v naši knjižnici. In če ste bili v minulih minutah oziroma sekundah pozorni na omembo majic, sporočam še, da bo knjižnica Litija tudi letos izpeljala projekt Bralna majčka za bralno značko. Šole in vrtci nam bodo sporočili število sodelujočih otrok oziroma učencev, knjižnica pa jim bo s pomočjo donatorjev podarila bralne majice s spodbudnimi bralnimi motivi.
Prve donacije smo že dobili. In res je človeku toplo pri srcu, ko spoznavamo, da nas pri tem projektu že več let zaporedoma podpirajo tako imenovani stanoviti in zvesti podporniki branja in bralne kulture v našem lokalnem okolju. Lani smo tako uspeli zbrati več kot 2000 evrov, kar zadošča za poplačilo polovice sredstev potrebnih za izvedbo tega projekta. Upamo, da bomo tudi letos deležni podobne podpore. Seveda pa ne pozabljamo tudi na odrasle zveste bralce. V aprilu smo jih ob svetovnem dnevu knjige povabili na srečanje z avtorjem Miho Šaleharjem, ker smo pričakovali večje število obiskovalcev in res je bil odziv zelo lep. Smo ga pripravili kar v dvorani kulturnega centra Litija in ta je bila res lepo popolnjena. Vse, ki so sodelovali v tem projektu, se pravi bralna značka za odrasle in so tudi oddali bralne sezname, pa smo obdarili še s knjižno nagrado. Poleg ustaljenega delovnega utripa v knjižnici, ko redno teče nabava, obdelava in usposoja gradiva, imamo v teh dneh tudi veliko obiskov šol in vrtcev. Otroci poslušajo pravljice, odlomke iz knjig, osvežujejo svoje znanje o uporabi knjižnice in o vsem, kar se pri nas zanimivega dogaja. Sprejemamo tudi mlade bralce iz varstvenega delovnega centra, poklepetamo z njimi o vtisih glede prebranega in jim tudi mi preberemo kakšno zanimivo zgodbo oziroma odlomek iz knjige, tako da jih motiviramo za njihovo nadaljnje samostojno branje. Pri tem pa se že prav resno v sodelovanju z Zavodom za kulturo, mladino in šport pripravljamo na Tačko festival. Ta bo potekal od 3. do 7. junija. V knjižnici tako že sprejemamo natečajne izdelke in seveda tudi prijave na vse dogodke, ki se bodo dogajali v okviru Tačkovega festivala. Pisano, radovedno, živahno, pa hkrati na drugi strani tudi poduhovljeno in navdihujoče in pomirjujoče je lahko pri nas v knjižnici. In to je točno tako, kot mora biti. Vabljeni, da nas obiščete tudi vi. Nasvidenje, do prihodnjega snidenja.